Živjo! Danes vam bom pokazala dekopaž tehniko na lesu, in sicer bom uporabila nosilni pladenj. Pladenj bom okrasila z motivi iz papirnatih servetk, ker so tanke in je dovolj, da jih lakiramo le enkrat. Lahko bi uporabljala tudi sličice iz revije, vendar moramo potem te sličice lakirati večkrat, to pomeni najmanj 10-krat. Pladenj najprej dobro obrusim in ga očistim z vlažno krpo. Zunanji del prelakiram z akrilno barvo ter počakam 24 ur, da se barva dobro posuši. Naslednji dan z akrilno barvo prebarvam še notranjost pladnja. Pripravim motive iz papirnatih servetk. Vsak prtiček ima 3 plasti in ker bom motive trgala, takoj odstranim 2 plasti in za dekoracijo uporabim le zgornjo plast. Da bom papirnato servetko lažje natrgala, s priročnim čopičem za vodo zarišem linije po prtičku tam, kjer bom trgala. Motiv se lepše nanaša s pomočjo plastificirane podlage. To plastificirano podlago sem izrezala iz čisto navadne mape. Motiv obrnem z glavo na plastificirano podlago. Motiv skupaj s podlago položim v obratni smeri na pladenj in plastificirano podlago previdno odstranim. Površino servetke prelakiram z dekopaž lak lepilom, ki je primeren za različne površine, lahko ga namreč nanašamo na les, steklo, karton, glino, keramiko, plastiko ali pa platno. Počakam približno 20 minut, da se lak lepilo posuši in postopek ponovim še enkrat. Prelakiram celotno zgornjo površino. Počakam vsaj 24 ur, da je lak lepilo popolnoma suho.
Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa.